Ja, Kdaj boste? Vi ste že tečete v not dala. Ja, Bojan Cvetičan in Kris Guštin, Jure Maček, Nace Jordan, a moram sploh še izreči, Joker out. Ja, še Jan Petek nam manjka. Tako, ker je zbolel. Tako predstavljamo si, da sedi tu zraven vas. Kjer bi moral sedeti. N1 podcast Suzano Lovec. Za konec sezone, za konec leta, ki ste ga v Sloveniji močno zaznamovali, in ne samo v Sloveniji, ta uspeh je v bistvu veliko širši, regijski, osvojili ste regijo in močno osvajate tudi Evropo, res impozanten uspeh. Lepo je gledati, v bistvu, da nekomu tako uspe in vse te posnetke iz tujine, kjer ljudje na koncertih po tujini v slovenščini pojejo, dokončajo vaše komade, ko ste na odru, tako da najprej čestitke. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi poslušalcem in poslušalkam, gledalcem in gledalkam. Z mano so danes torej za finiš te sezone N1 podcasta Joker out. Mislim, da bomo s tem pogovorom lepo zaokrožili to leto, ki je bilo, kot sem rekla, za Joker out gotovo zelo posebno. Je bilo posebno, kako bi ga opisali vi z enim stavkom? Turbulentno. Turbulentno? Jure? Naporno. Naporno. Kris? Življenje obračujoče. Turbulentno, no, tako je zelo lepo. Za objame. Ja. V vseh pogledih. Ogromen se nam je zgodil, pa ogromen smo bili na letalih, tako da ne vem, če sem kdaj toliko turbulenc v življenju doživel v enem letu. Kateri kader, kateri prizor vam bo najbolj ostal iz tega leta, če bi mogli enega izbrati? Ko smo se uvrstili v finale, po moje. Eurovizije. Ja, Eurovizija, seveda. To je življenje. Finale življenja. Stožce, ne? Jaz bom rekel, da prvi koncerti v tujini, ko smo res z odprtimi usti gledali, kaj se dogaja, ker ljudje res pojejo, ne, pač naše komade v slovenščini in takrat totalno nismo pričakovali tega in nam ni bilo nič jasno. Ne. Se spomnim, da smo igrali in stali gor in tako, kaj? Zame je bil tak trenutek Beerfest v Beogradu. Liho, to sem reči, da to je ker... To je bil mogoče celo največji festival, ki smo ga letos odigrali. Legendarni festival v Beogradu, bilo je, ne vem, nekih 8000 ljudi. Bili smo prvi, prišli smo na oder, nismo veliko pričakovali, ampak, oziroma, lih preden smo šli na oder, se je publika začela drti Joker out. In smo prišli na oder in za moje pojme odigrali koncert našega življenja. Opa. Res je bil... Toliko smo uživali. Toliko je bil hud koncert. Pa, mislim, prvič smo zares igrali za tako publiko v predvsej neznani državi, pa vse so poznali, res je bil ta prav feeling. Kaj pa je to, kar naredi feeling, kar loči koncert od koncerta za vas, z vaše strani, torej z druge strani? Mi kot poslušalci ali pa gledalci vemo, kaj naredi koncert, ne? Kaj pa, ko si na odru, kaj je tist, zakaj bi ta koncert tako special? Nekaj ti publika, da neko energijo. Vse se poklop, mi smo bili dobre volje, šli smo kar naenkrat si nabrali ful ljudi za nas, kaj... Res je, težko je razložiti. Tudi tonska je šla dobro skozi. Ja. Ponovadi tako na odru, ker sem neke stvari grejo pol narobe, ne vem, enemu crkne kitara, ti začne pol takoj samozavest bijati na odru. Ali pa se slabo slišiš, ja, ne, pa karkoli. Ne počutiš se najboljš, pa takrat so te špili pol, niso lih najboljši, no. Ampak nima to veze z občinstvom. Ampak tam je bilo pa res vse tipi-topi. To je res zanimivo, ker eni špili so, ni pomemben, koliko je velik koncert, koliko je ljudi. Ampak res v trenutku, ko stopaš na oder, že takoj veš, kakšen bo koncert. To je determiniran praktično in včasih je ta nek val energije, ki te sam objame in eksplodiraš navznoter in veš, da greš gor. In se pogledamo med sabo in je sam yes. Včasih pa pač greš gor in vse je the best, ampak nima pa tega ultimativnega punča. Ne? Ampak jaz ne vem, nisem še pogruntil, kaj je ta recept. X-faktor. Ja. To je. V ljubljanski industrijski coni Stegne ste si pred 2 letoma uredili prostor za vaje, še vadite tam skozi? Bolj malo smo še tam, Ja. zadnje čase. Skladišče bolj, ja. Tam imate menda tudi to transfuzijsko vrečko RH-, ki jo je osebno prinesel Tomi Meglič? Res Ja, je. to je pa res. Tomi nam je za otvoritev našega placa prinesel svojo osebno RH- vrečko.
ki jo je imel doma pri starših. Tako da, ko smo šli na plac, takrat sem ga jaz pelil, je rekel, da se samo ustaviti pri mojih, nekaj, da grem iskat in je šel iskat to. Tako da tisto je, kar bi rekel, da najbolj dragocena stvar na našem placu. To je njegova edina bila, ne? To je njegova edina pač. On je zdaj tako vaš prijatelj, ne, če prav razumem? Ja. Aha, ne, poslušalcem in gledalkam in poslušalcem povem, da je bil pred časom Tomi Meglič tudi gost enega podcasta in si lahko v bistvu tudi ta podcast pogledajo. Vi ste bili njegov oboževalec v najstniških letih, ne? Vam je bil idol, zdaj pa je v bistvu prijatelj. Ja, on je še vedno moj idol. Okay. On bo zavedno moj idol, ampak ja, absolutno je bil Tomi Meglič v mojih prvih stikih z glasbo ta najvišji člen na koncu verige. Na prvem MP3, ki sem ga imel, je bila praktično skoraj samo Siddharta, pa Trkaj, pa Murat in Jaws. Ampak ja, no, pač to dejstvo, da smo danes kolegi s Tomijem, je meni vedno nekaj, na kar sem ponosen. Tudi, ko se sam vozim v avtu, se pelem, ne vem, na pivo s Tomijem, sem tako, grem res s Tomijem na pivo, ne, ampak zdaj smo si valjda prijatelji, pa, ampak ja. Kdo so bili taki ljudje, kot je Tomi Meglič bil za Bojana, za vas druge? Magnifico. Kaj je cela Bigfoot mama? Mislim, vsi, no. Se moraš imeti respekt do muzičarjev slovenskih starejših. Opala, pardon. Se v redu. Jaz bom rekel, da sem imel malo drugačen odnos, ker mi smo recimo zaradi mojega očeta hodili na družinske sprehode z Tomijem in njegovo familijo na Blejsko jezero. Za tiste, ki še ne vejo, Kris, vi ste sin od Guštija, ne? Da Guštija. Da Gušti. No ja, in v glavnem, jaz sem čez celo otroštvo sem spoznaval te obraze in nisem jih niti dojemal kot neke ljudi, ki imajo neko pomembnost na glasbeni sceni. Šele kasneje sem, tudi za mojega očeta je to veljalo, jaz sem ga vedno smatral kot očeta, pa se je enkrat zgodilo, da mi je kliknilo, aha, oni so tudi glasbeniki, oni nekaj delajo, nekaj pomenijo, nekaj prav delajo. Kaj je YouTube prišel. Ja, da jaz imam malo drugačen odnos. Mislim, je pa lepo, da so me včasih gledali kot sina Guštija, zdaj me pa pač sprejemajo kot glasbenika na sceni. Jaz se spomnim, ko si, po mojem, da za en 16. 17. rojsten dan mogoče si mi dal 25 let v živo od Bigfoot mame ali 15 let v živo plato podpisano. A res? Od Bigfoot mame, to je bilo meni takrat, da bi mi dal stanovanje, novogradnja, evo ti stari, še zdaj imam bom CD, tako. Po vseh teh uspehih se zastavlja vprašanje, kakšna je cena slave. A ste vi spoznali že kakšne tudi slabe plati tega, da ste tako znani, slavni, da se vam toliko dogaja, da toliko naredite in da se vam tudi toliko vrača? Zdaj, to so lahko tudi abnormalni pritiski. Ne? Ljudje si predstavljajo, da je to enostavno. Priti med ljudi, pet, biti tam na odru nasmejan, razturati. Biti slaven, ampak verjetno to biti ves čas na očeh javnosti. Jaz sem videla, koliko intervjujev ste vi imeli v zadnjem času, posebej vi, Bojan, ne? A prinese, a ste v bistvu tudi slabe plati slave že začutili? Jaz bi osebno rekel, da je naše življenje zdaj primerljivo kar se tiče tempa življenja, primerljivo z nekim pač človekom, ki se res zelo, zelo aktivno ukvarja z nekim svojim poslom. Se pravi, da je 24/7 upleten v to in da se zares, da ne obstaja meja med službo in prostim časom. Ampak edina razlika pri nas je to, da smo res pač na očeh javnosti, kar je logično, ne, pač ne moramo biti znani glasbeniki, ne more veliko ljudi poslušati naše muzike brez, da bi bili tudi pač znani obrazi, razen če bi bili Daft Punk z čeladami, ampak nažalost se nismo tega lotili. Jaz bi rekel, edina negativna stvar tega, kar sem jaz začutil, je, da dejansko obstaja ogromen enih ljudi, ki te potem začnejo kar nadlegovati. Oboževalcev ali? Jaz pol ne vem, če to po mojem niso lih oboževalci. Ja, pol so to oboževalci, ja, ne fani, ampak oboževalci. Ali kaj so, ne vem kaj so. Ampak v glavnem to neko... Nadlegovanje. Ja, to neko nadlegovanje, to je kar, bi rekel, če si to vzameš osebno, pol te to lahko razžira, ne. Preko družbenih omrežij? Ja, pa te telefoni, maili, pa vse. Ste mogli že kaj prijavljati?
policiji? Sem razmišljal, če bi kaj prijavil, ampak se zaenkrat še nisem odločil. Drugi? Cena slave, tudi negativne plati mogoče, oziroma a ste si kdo od vas ali pa mogoče skupaj ste se pogovorili o tem, da glede na to, da ni vse enostavno, kaj narediti, da vam je lažje. A ste si kaj rekli, recimo, to so neke stvari, za katere se pa ne bomo sekirali. A ste naredili nek tak obračun, je bilo treba to še narediti? Škaj najboljše biti doma pa zaprt, pa te noben ne vidi, pa imaš mir zase, da je to. Drugače, eno pravilo, ki ga imamo, je, Ja. da je fajn ne brati komentarjev. Super. Zato, ker ne glede na to, koliko imaš Trdo kožo. Ne, ampak ne glede na to, koliko imaš enega pozitivnega feedbacka, ne vem, milijone streamov, ljudi, ki komentirajo pozitivne komentarje, ko boš ti prebral enega slabega, boš pozabil na vse ostalo, oziroma se ti hitro zgodi, da pozabiš na vse ostalo in se osredotočiš na tisto in dobiš vtiska, da je eden proti vsem ostalim bolj pomemben glas. Okay, torej, tukaj je glasba, so koncerti, tisočglave množice, ki se derejo, družbena omrežja, oboževalci. Norija, kje najdete tišino, da se še slišite vi sami sebe? Nace? Sami sebe. Med sabo ali čisto Eno in privatno? drugo. Mislim, da mi med sabo imamo, zdaj smo bili pred kratkim v studiu včasih in to je bil nek tak To je najlepše, mir. Delali smo to, kar delamo najrajš, bili smo za inštrumentom, ustvarjali smo, naredili smo nekaj res dobrega in to nas po moje, saj mene je to napolnilo z neko energijo, da gremo zdaj lahko naprej, kamorkoli. Pa doma, ne, z družino, vse to, kar rabimo. Kar mogoče prej nam je bilo tako malo samoumevno, mi je zdaj tako prijedam do svoje mami, četa. Kar en izmed lepših občutkov. Je res. Je to tudi to, kar da mir? Definitivno. Ja. Družina? Absolutno. Pa tudi meni da veliko miru to, kar je Nace rekel, da po vsem tem času, ki ga preživimo skupaj, kar je dejansko velika večina našega časa, je še vedno čas, ki ga tudi ful cenimo, oziroma skoraj najbolj cenimo, čas, ki ga preživimo skupaj, ampak v teh mirnejših okoliščinah, ne, kar je res neskončno vredno, da se imamo po vsem tem času še vedno toliko fajn skupaj. Pa ful redko je, da smo nas pet samih skupaj. No. Ja. Mislim, to jaz pogrešam, to mi je tudi nek mir. Res. Vedno je nekdo zraven, nekdo, ki nekaj nam pomaga ali pa nekaj rab od nas. Karkoli. Kdo so torej Joker Out, ko se ugasnejo kamero in zaprejo družbena omrežja? Prijatelji? Veliki. Veliki? 5 prijateljev so za nas napisali. Sem toliko veliki, da ko pridemo domov iz ture, pa imamo recimo 2 dni frej, že do drugi dan takoj nekdo napiše v skupino, a bi se kaj dobil, pa kakšna kavica, pa to. A se dobite pa na kavici ali v placu? Tudi na placu zavaja, odvisen kakšen je moment. Pa na Savnici. Savna. Savnica. Ja. Kje? V Savnici. Gremo Savnica? malo v savno. Radi hodimo na tretman. Torej, prijatelji, podobno je rekel tudi Tomi M, ko je bil tukaj, ne, da so v bistvu, mislim, da je on uporabil izraz kot komuna. Da ko so slabi trenutki, ko so slabi časi in slabi časi tudi pridejo, ne, da v bistvu so zmeraj znali skupaj stopati in da je to tisto, kar jih povezuje. Ne. In nekako to je verjetno veliko vredno, kljub temu, da so uspehi in tako naprej. Kako pa je ta dinamika, ta prijateljska dinamika pomembna pol tudi za ustvarjanje? Bojan, kaj ste prej rekli? Zdaj vas čaka tujina? Ja, zdaj nas čaka veliko tujine. V bistvu največ do zdaj v enem takem kosu. Zdaj se naslednji teden, že praktično, naslednji teden se selimo za 2 meseca v Anglijo. Gremo ustvarjati novo plato. Tako kot je Nace rekel, nas 5 se umakniti od vsega in prevetriti tudi vse, kar se nam je za nazaj zgodilo, ker se nam je zelo veliko zgodilo, pa se mi zdi, da še nismo imeli čist časa to prefiltrirati. Jaz probam zdaj malo filtrirati. Ja, saj to, zdaj skupaj filtriramo. Zdaj smo v bistvu na seansi. Ja, tako. In potem nas marca čaka obsežna evropska turneja, 19 koncertov v mislim, da 27 dneh. Potem se vrnemo za velikonočne praznike za en teden domov. Potem pa se vračamo v Veliko Britanijo, imamo še 3 koncerte in zatem gremo za en mesec v Nemčijo posnet novi album.
Zatem nas čaka še en veliki koncert, tak najposebnejši za nas, ampak mislim, da še ne smemo o njem govoriti. Ampak se bomo verjetno kar kmalu tudi to najavili. Kaj, v tujini ali v Sloveniji? V tujini. Pa spet koncerti. Potem pa ne boste verjeli, spet koncert. Ampak bolj v naši regiji imamo festivalska sezona. Jaz sem gledala včeraj te koncerte, ki so napovedani, ne? Torej Evropska tura. In to res zgleda, mislim, jaz sam, ko sem gledala datume, mi je zgledalo naporno, kaj šele, da bi se mogla voziti. Vi imate ta turbus, ne? S katerim se vozite. Odvisno od turneje. Ampak zdaj boste imeli, ne? Marca boste imeli, ne? To, če prav razumem, vam zelo olajša, ker v bistvu spite gor, je pa zelo drag. Zelo. Da vam pol v bistvu honorarja gre za turbus. Pa ja, jaz bi rekel, mogoče več kot pol. Na koncu je ta turneja, pač dejansko turnejo delaš za to, da se čim bolj približaš ljudem in da probaš čim več ljudem prenesti svojo muziko. In upaš, da se bo ta zgodba lahko razvila v nekaj več, kar se tiče festivalov in potem na večja prizorišča v prihodnjih letih. Ampak Turbus je dejansko en zelo velik avtobus, ki je prilagojen temu, da so v njem postelje, se pravi, v njem je 12 postelj v tem avtobusu, ki ga imamo mi, kar pomeni, da smo mi in celotna ekipa praktično ves čas na njem. Ampak zakaj je to velika prednost? Zaradi tega, ker po koncertu se vrnemo na avtobus in čez noč potujemo in spimo. Se pravi, če smo mi en dan v Helsinkih in naslednji dan v Rigi, se vožnja dogaja čez noč, mi lahko normalno spimo in dejansko moramo iz postelje šele na tonski vaji, kar je okoli 3-4 popoldne. In potem se da na ta način to zdržati, ne? Ja. Reč te leti, pa to je pa ob 4 zjutraj, 5 nastaneš, ob 7 moraš biti pa seveda po koncertu, ob 5 zjutraj. Zdaj smo imeli par takih turnej, dve turneji smo mislim, da imeli te leteči, ki sta bili dejansko, se pravi, preletiš v mesto, ob 4 je tonska vaja, ob 7, 8, 9 je koncert. Po koncertu se probaš čim prej spakirati do hotela, ponovadi se je treba še kaj slikati s fani ali pa to. Prideš v hotel recimo okoli polnoči 1, ob 4, 5 je že budnica za letališče, avion, v mestu si novem nekje okoli 11, 12, ob 4 si na tonski vaji in tako delaš 6-7 dni. Ker to je tisto, kar v bistvu vsi mi ali pa vsi, ki vas gledajo, poslušajo, nasmejane, na odru vedno dobro razpoložene, se pozablja ali pa se malo govori tudi o tem delu, da to v bistvu je tudi red in disciplina, veliko dela v ozadju. Mislim, velike ene discipline smo mogli privzeti v zadnjih. Odkar smo začeli po tujini turati, veliko bolj zdravo jemo, probamo hitreje hoditi spat, pijemo sploh ne več na turnejah. Mislim, alkohola seveda. Kar je bil kar drugače kot to, kar smo delali pred Eurovizijo. Ful smo bili. Mislim. Ne, ampak pred Eurovizijo smo bili navajeni koncertov o petkih pa sobotah. Ja, pač domov si šel. Pa eno uro pa pol, ali pa si spal v hotelu. Ja, ampak sta bila 2 koncerta na teden, zdaj pa pač 5 do 6 koncertov na teden, kar je noro, sploh z vsemi temi razdaljami. Meni je ful zanimivo, ko se pogovarjam s prijatelji, čist vsi, razen oni, ki se profesionalno ukvarjajo s športom, imajo predstavo, da mi 24/7 žuramo, da je to... Pa si pogledaš mesto. Ne, pa po mestu, pa kafetkrat, pa vse da best. Edin, ko športniki govoriš, športnikom je pa itak jasen, so pa tako... Kaj je? Hoteli, špil pa spat, ja. Da je to trdo delo v bistvu. Jaz sem brala, ko je imela Taylor Swift to koncertno turnejo, ko je imela prav plan, kaj je pred tem, da je zmogla to tako intenzivno turnejo, kakšen je bil v bistvu njen plan, kako vse je trenirala, kaj vse je, torej, ko je potekala turneja, kaj vse je odpadlo, kako v bistvu samo bistvo to, da zdržiš. Absolutno. Tako da si predstavljam, da je nekaj podobnega tudi pri vas. Bojan, vi ste javno že povedali na Valu 202, da ste imeli na enem od koncertov na Ptuju panični napad. Takrat ste šli za nekaj časa z družbenih medijev.
Zdi se mi pomembno, da ste to povedali javno, ker ima veliko ljudi panične napade in napade tesnobe, mladi in stari, najstniki, in se mi zdi, da nekdo, ki je tako slaven kot vi, pa vzornik mnogim, da to pove brez problema javno. Ste zaradi tega povedali. Pa Se zavedate tega, da vas ljudje poslušajo in da je pomembno, da ste v bistvu človek z... mislim, da je ena od pomembnejših stvari pri nas, kar se tiče nas, pa povezave z našimi poslušalci, pa fani, to, da res čutijo in vejo, da nikoli ne igramo nečesa, kar nismo. In v tem zadnjem letu smo zelo občutili, koliko veliko enih mladih ljudi, oziroma ne samo mladih, ampak pač koliko veliko enih naših poslušalcev rabi to pomoč, pa rabi to neko podporo, ki pride od zunaj, ne? In da najdejo uteho pač v naši muziki in v nas samih. In absolutno se nam vsem zdi prav, da z njimi komuniciramo točno tako, kot bi komunicirali z enimi prijatelji, ker v končni fazi tudi smo prijatelji, ker v resnici so to ljudje, ki konzumirajo to, kar mi čutimo, in oni nam vračajo to, kar oni čutijo. Tako da ja, pač se mi zdi zelo pomembno, da vsi te ljudje vejo, da ni to nekaj, kar je pač samo pri njih, ampak da se to dogaja vsem in tudi tistim, ki njim dajejo mogoče uteho. Panični napad ali pa napad tesnobe je eno najbolj groznih občutkov, kar jih lahko človek doživi. Vi ste rekli takrat, da ste uro pa pol na koncertu, pač to doživljanje, to grozo. Kako ste zdaj? Pa tako, ni več toliko hudo, kot je bilo takrat. Jaz sem imel takrat, jaz vem, zakaj sem imel ta panični napad, oziroma sem prepričan, da vem, zakaj sem ga imel, ker sem bil pač takrat, COVID sem imel, nisem vedel, da imam COVID, ampak bil sem pač bolan. Imeli smo pred tem angleško turo, en dan pred tem koncert, kjer smo zavlekli žurko v dolgo noč. Se pravi, sem bil bolan, nenaspan, utrujen totalno in me je pač vse skupaj sam poklopil. Pa še pred koncertom sem spil en ta kofeinski napitek, kar je zdaj največji no-go. Ne piti kofeinskih napitkov pred aktivnostjo. In me je pač takrat razstavil na kose dejansko, ampak ne vem, a sem jaz tak hipohonder ali kaj narobe, ampak je to kar pustil tak močen vtis na meni, tako da imam zdaj, še kar se malo borim s tem problemom. Ni več toliko hudo, ampak... Ja, se to ne gre. Ja, nisem še šel čez to. Je pa pomembno, da človek na tem dela, da se zaveda, da ve, da tudi obstaja pomoč, da se da to rešiti in iti čez to. Tako da jaz se vam zahvaljujem, da ste to javno povedali za vse ljudi, ki v bistvu isto izkušajo ali pa bojo še kdaj izkusili. Družbena omrežja, takrat ste jih omenjali, ne? In ste se učili iz družbenih omrežij. Veliko vam verjetno dajo, vaši fani so vsi na družbenih omrežjih, ampak a znate vzpostaviti ali pa kako ste vzpostavili to distanco, ki je verjetno nujna v vašem poslu? To, kdo ste vi na družbenih omrežjih in koliko ste angažirani na njih in na kakšen način. Ima tukaj vsak kakšno strategijo zase ali ste se kaj poenotili? Po mojem smo kakšen let, dve nazaj še odpirali kakšne message pa prebrali, kaj po mojem zdaj to ne dela noben več. Dobro, se je tudi toliko sporočil, da bi res cel dan zagledal. Mislim, lobby, če bi hotel, ampak jaz načrtno ne grem odpirati. Ne vem, meni se zdi vse lepo, da ljudje se počutijo toliko angažirane z nami, da nam pišejo sporočila in tako, ampak se mi zdi, da ta glavni odnos, ki ga moramo mi z njimi držati in furati naprej, je pač ta na koncertih. In če se slučajno srečamo pred ali pa po koncertu. Jaz socialna omrežja res vidim striktno kot nek poslovni aspekt našega glasbenega ustvarjanja. Zares ne uživam preveč v tem, da objavljam ali pa kaj tako, ampak se mi zdi, da moramo neko podobo furati, pa da smo prisotni na družbenih omrežjih, ker je to hočemo, nočemo zelo velik del naše generalne prisotnosti. Plakati, novodobni plakati. Novodobni plakati, točno tako. Je pa recimo ful lepš, ko ti nekdo osebno da pismo. Veliko tega je, ali na oder ti vržejo, ali pa po koncertu ti ga dajo. Ja, veliko dobivate, ne, na oder, od modrcev do tudi, ne vem, riz sem videla, ne. Ogromen. Ja. Kaj je mogoče najbolj nenavadno, kar ste dobili?
Jaz vedno rečem isto stvar, voodoo lutke nas. A res? Ampak tako, še vedno jo imam doma, no, tako je zelo... Tudi jaz. Jaz sem dobil včeraj ful lepo lutko. V Uno, Mariboru. ko sem za Katrino povedal. Ja. Puloveri smo dobili fine. Evo ga, naprimer, Kris ima enega. Vsak je dobil pulover. Personaliziran pulover. Z nekimi slogani, ki so se tekom tega leta pojavili, povezane z vsemi nami osebno. Jaz sem dobil Slay Pose, pa sebe od zadaj, Lahko kamera. Hudo. Ta Krisova poza je postala znana kot Slay Pose. Tako ne. Hudo. Tako da, Jasno je, da je vam glasba pač zelo pomembna, pač pravite, ne, 24/7 je to zdaj. Ampak kdaj ste se pa začeli zavedati, da je glasba pomembna? Ne mislim zdaj, ko je prišel uspeh, ampak tako v življenju. Kdaj je pri komu kliknulo, da to bi jaz delal v življenju? A je to prišlo spontano? Jaz sem takoj vedel že. Jaz sem bil tudi zelo hiter. V enem momentu v osnovni šoli je bilo tako neki bratranc, po mojem, začel igrati kitaro in jaz sem vedel, pač toliko sem bil v muziki, da pač jaz rabim biti del tega in sprav spomnim se tega, da sem sošolcu rekel, pismo, mi dva raba band narediti in je naslednji dan si kupil bobne. In so naredila band in sva pol leta igrala v njegovi sobi, pač sama, ker nisem bila venga druga, ampak ta feeling tega dolg časa nisem podoživel in zdaj v bistvu s tem bandom to spet podoživljam in z vsem tem uspehom in kaj ne rečem, živimo nekaj, Kar ste sanjali? kar smo si sam sanjali. Jaz po mojem, to je v bistvu na dva načina lahko odgovoriš na to vprašanje. Kdaj sem se jaz osebno zavedel, kaj mi glasba pomeni pač življenjsko, pa kaj mi pomeni kot neka karierna pot. Ampak pri meni to slučajno kar se opada, ker jaz sicer sem seveda glasbo poslušal prej, ampak jaz, ko sem prijel kitaro pri 13-14 letih, sem prvič zares začutil, kaj glasba pomeni in tudi takrat sem se nekako tudi zavedel, da je to nekaj, kar si želim, zato ker sem takrat se že družil z Bojanom in z njegovim bivšim bandom Apokalipsa in oni so me v bistvu zmotivirali, da primem kitaro, ker sem mogoče nisem takrat še razmišljal o tem kot karierni poti, ampak sem pa vedel, da je to nekaj, kar si želim početi v kakršnikoli obliki že. Na nek način osrečuje glasba? Definitivno. Na odru. ti si bil v godbi že ful zgodaj, ne? Ja. Ker sem v glasbeni šoli začel. Koliko si bil star? 5 let. 5 let? Ok. Wunderkid. Jaz se kar hitro pogledam, da je to zame. Veliko smo danes že govorili o uspehu na tej terapiji. Dobrodošli na terapiji. Ampak kaj je za vas uspeh? Ljudje na to vprašanje različno odgovarjajo. Za ene je to slava, mislim, slavo ste vi doživeli in to je zagotovo del uspeha. Za druge je to denar, moč, vpliv. Za nekatere ljudi je to, da lahko delajo to, kar jih veseli delati. Za kakšne je to, da grejo lahko spat, pa ostajajo brez slabe vesti ali pa pomirjeni. Za koga je uspeti to, da ugotoviš, da znaš se pobrati, ko padeš v življenju. Sprejeti ponujeno roko, tudi to je uspeh, da znaš to narediti. Za koga je lahko uspeh to, da znaš reči ne, ko je treba reči ne ljudem. Ali pa ne vem, da postajaš bolj mehek človek, da bolj ljubeč človek. A ste kdaj razmišljali, kaj je uspeh poleg te slave? Bojan, kaj je za vas uspeh? Mislim, veliko enih teh stvari naštetih se lahko združi v ta en. Ampak jaz bi rekel, da je največji uspeh zame to, da dejansko pri 24 letih s skupino fantov, ki jih imam najrajš, delam muziko in je to v resnici zdaj tudi moja edina okupacija v življenju. Ne. Pravzaprav nisem o tem sploh veliko razmišljal, dokler se nisem pred dnevi dobil z enim kolegom, isto glasbenikom, ki mi je izpostavil to, da a še kaj drugega delate zdaj? Pa sem rekel, ne, vsi smo v muziki in pa sem bil tako, čak, vsi smo v muziki, ne, ni več. Končali smo šole, končali smo to in zdaj je to naš poklic in smo 24/7 v tem. In to je to, kar smo celo življenje sanjali. Prav spomnim se v osnovni šoli, v srednji šoli.
imamo koncert, ampak imam še v petek prej test in mi čist mori, da moram pisati matematiko. Ali pa igramo na festivalu nekam, ampak imamo še izpitno obdobje. In zakaj ni sam to, da bi lahko sam zdaj bil zjutraj na kavi in šel zvečer na koncert. In zdaj je to. Sicer ne moram biti zjutraj na kavi, ker imamo zihar nekaj zadelati, ampak smo pa sami v muziki. Nace, kaj je uspeh? Meni se zdi, da velik del življenja preživimo v neki službi, se pravi, s čimer se preživljam. In to, da je pač moja služba lahko muzika, se pravi, to, kaj Bojan lihkar povedal, pomeni, da bom večino življenja lahko vesel. In to se mi zdi, da je neki... Kakšen usmeški. Mislim, kaj, ali ni to nekaj najlepšega? Delam to, kar imam najrajši na svetu, ko grem v službo, nisem slabe vole, nisem, mislim, nisem v življenju imel službe, da bi se predstavljal, kako to je. Imel si? Navadi. Bil sem tudi tam glasbenik, tako da še vsem mi je bilo to isto, se pravi, moje poslanstvo je biti glasbenik in to delam in to je zame uspeh, da lahko to delam. Ker vem, da veliko ljudi nima te priložnosti sploh, kaj šele to pripelje do tega nivoja. Jaz bi rekel, mislim, zame je največja sreča v življenju to, da vem, s čim se ukvarjam in s čim se želim ukvarjati. Imam toliko enih ljudi okoli mene, ki vsi pravijo, da pač pri svojih 23, 24, ne vem, so dali že 2 faksa, čez pa še kar ne vejo, kaj jih kliče v življenju, kaj jim manjka. Jaz sem nerealno srečen, da že vsaj 2-3 leta vem točno, kaj želim in kaj hočem početi. In tudi vedno sem vedel, da je pač sreča stranski produkt nekega polnega življenja, ki ti daje pomen. Tako da dokler bom zaposlen s tem, vem, da bom srečen. To je res dobro. Bi pa rekel, da uspeh pride, poleg vsega tega, po moje, ko izpolnimo nek zadan cilj mogoče. Pa da imamo napredek. To mi je merilo za uspešnost, ja. Kako pa hendlate, če so, mislim, gotovo, vi ste pač prijatelji in lepo ste opisali in tudi vidi se to in čuti se to, da se razumete. Ampak kaj pa, ko pridejo, gotovo pridejo tudi v bendu, tako kot v drugih službah ali pa v zasebnih odnosih, tudi kakšne kritične situacije. Kako so tukaj odnosi med vami? Kdo je tisti, ki pomirja? Kdo je firestarter? A ste vsi vse? Vsi smo vse, se mi zdi. Vsi smo vse, pa res ne pretiravam, če rečem, da nikoli še do zdaj nismo imeli v bendu, pa če lahko ni nobenega lesa, da potrkam enega. Da niste šli? Da nismo imeli nikoli tistega, ki bi rekel, pravega krega. Se pravi, da se res skregamo okoli nečesa, kar je dejansko problematika. Se pravi, da se skregamo, ko imamo neko pomembno vprašanje, okoli katerega moramo debatirati, pa najti neko rešitev in potem ima vsak svojo idejo in se malo žgemo okoli tega. Ampak tako, da bi bil pa res nek problem, ki bi se naredil in da zapustimo prostor, v katerem smo skregani, se ni še nikoli zgodilo. Tako da to smo lahko kar zelo srečni. Sploh glede na ves čas, ki ga preživimo skupaj. Kot so temu rekli moji starši, nikoli ne iti jezen spat na tiste, ki jih imaš rad. Tako. To je to, mogoče. Lepo. Sorry, ker sem te... Jaz sem Naceta 3 dni nazaj pretepil v sanjah. Tako to je, jaz sem se zbudil. Ti se že 2 dni upravičuje. Res. Ker sem se zbudil in mi je bilo toliko grozen. Toliko sem se počutil kriv, kot da bi ga res. Bogi, Nace. Ste se pa poleti razšli z predstavnikom za stike z javnostjo. Ja. Za Val 202 ste takrat povedali, da eden izmed članov ekipe, to so vaše besede, Bojan, eden izmed članov naše ekipe je v ponavljajočih se vzorcih ustvarjal neprijetno vzdušje pri naših oboževalcih in je izbral neprimerne besede. Mnogi so se počutili neprijetno, neudobno, tako na naših koncertih kot na socialnih omrežjih. Kdo vas je na to opozoril in kako ste se takrat za to odločili, verjetno skupaj, in kaj ste se naučili iz te izkušnje? Kris? Ja, opozoril nas je vedno večji val nezadovoljstva na družabnih omrežjih. Kar nekaj naših fanov, sklepam, da predvsem iz tujine, ne vem, so ustvarjali, mislim, veliko pogovora je bilo okoli tega, da se pač neprijetno počutijo zaradi določenih stvari,
ki so jih delali, tudi neke obtožbe so bile, ki pač noben od nas nikoli ni ničesar videl, da bi lahko karkoli potrdili, ampak zaradi tega, ker je velik del našega odnosa z našo publiko to, da smo iskreni mi z njimi in oni z nami, smo jim mogli zaupati in razumeti, da če se oni niso v redu počutili, da pač moramo nekaj spremeniti pri temu. Sicer moram reči, meni osebno je zelo žalostno, ker je bil naš predstavnik za stike z javnostjo izjemno dober delavec in je veliko pripomogel k našemu uspehu letos. Smo se pa pač mogli odločiti v tistem trenutku, da prioritiziramo naše poslušalce, ker se mi zdi, da itak vedno delamo. In je bila odločitev relativno enostavna v tistem trenutku. Ste se takrat vsi strinjali, kaj ste se usedli in pogovorili, sprejeli to odločitev, Ja. bi ste pa povedali potem? Smo, absolutno. Sej, tako kot je Kris rekel, ne moreš imeti energije pozitivne iz naše strani in pozitivne energije iz strani poslušalcev, če nekaj ne klapa. In če se je zgodilo tako, da je pač že iz naše strani prihajalo do nekih negativnih stresorjev, smo pač to mogli absolutno sanirati. A ne? In tako kot je rekel Kris, to so stvari, ki jih pač nismo mogli niti preveriti, mi nismo vedeli, da se to dogaja, ampak je bilo tukaj pač na nas, da zaupamo poslušalcem. A ne? In kar nekaj se jih je na koncu nabral in to je bilo lih v tem času, to je bilo lih po takrat, ko sem jaz šel tudi, se spomnim, dol iz socialnih medijev, Ja, da se je takrat začelo vse to. Ja. In vem, da se je to tudi, potem kasneje smo to videli, da se je to začelo v bistvu na Twitterju, kjer pa nismo spremljali tega, kako bi rekel, dogajanja. Ne? Smo uporabljali Twitter bolj kot objavimo in zapustimo. Ne? Potem pa nam ni prišlo, potem pa, ko je začelo to prihajati na recimo socialna omrežja, kjer smo bolj v tem feedu, nam je pa prišlo na znanje in takrat smo se mogli pač tega lotiti. A vas je kdaj strah, da bo ta velik uspeh, ki ste ga letos doživeli, da vas bo razstrelil? Mislim, res so impozantni ti in posnetki in število ogledov in vse, kar doživljate. A vas je kdaj strah nace, da vas bo odneslo? Ali kakšnega od vas, ali pa bend? To v bistvu je lahko tudi nekaj, kar poveže nekaj, lahko pa sčasoma tudi postane breme, ne? Mislim, da bi kjerkoli od nas odneslo, po mojem, da ne. No. Se mi zdi, da smo vsi dovolj prizemljeni in razumni. Mislim, noben ne bi. Še zdaj smo po vsem temu letu, kakorkoli se je zgodilo, smo vsi ostali isti, normalni fantje, tako kot se zagre. Samo več podočnjakov. Podočnjakov. Jaz gledam ene 30 let starejši. Jaz bi rekel, da največ ljudi nam reče tako osebno, kakor paste se veš, kaj se zgodi tem muzičarjem, ne, ta velikim. Dobro, prvo kot prvo, itak nismo še niti približno na tem nivoju uspeha, kakor so bili vsi ti glasbeniki, ki so končali z neko žalostno zgodbo. Ampak meni se zdi, da je zelo velik faktor tukaj to, da če pogledamo zgodbe teh ljudi, ki so, ko se je zgodila slava, totalno razpadali, se mi zdi, da imajo kar skupno točko po večini in to je to, da niso imeli nobenega obrambnega sistema in zaledja doma že od začetka, ampak so vsi prišli iz nekih, bi rekel, ali razpadlih družin, ali problematičnih otroštv in tako naprej. Kar na srečo pri nas ni the case, ampak smo, bi rekel, ko pridemo domov, imamo vsi družinsko kosilo, prijatelje iz otroštva in nimamo nobenega, noben od nas si tudi ne bi niti sploh pomislil, da se obnaša kot zvezda, ker izpadeš debil, totalen. Mislim pač, tle res pri nas nimaš komu glumiti. Se mi zdi, da v Ameriki pa v teh večjih državah po svetu je bolj preprosto se pretvarjati, da si nekaj, kar nisi, medtem ko tukaj res izpadeš bizgec pred svojimi ljudmi. Kar je super, hvala Bogu. Vi se skratka trudite biti iskreni do svojih oboževalcev, poslušalcev in tako naprej. Predvsem do sebe, pa do sebe, naših ljudi. Sej potem se to pač prenese.
nismo ločili nekih person, se pravi, nismo v javnosti neki wow, kar nismo doma. Ja, ker vem, da velikokrat rečete, ne, da v bistvu to, ko se oblečete za na oder, ne, torej ti kostumi, da so kostumi, a ne, oblečete za na oder, pa da hkrati v bistvu je to del vas in da tudi v tem ne glumite, ne, da probate ostati zvesti tudi takrat, ko ste en korak pač dlje od svojega doma, ne. To so ultimativni kostumi, ki bi jih hoteli imeti za eno čisto hudo žurko, če tako rečemo. Ja. In na ena niste prišli v njih, ampak edina je oblečena. Danes vi zastopate naše barve. Kdo vam, mislim, vi imate zagotovo, vem, da imate celo plejado ljudi, ki delajo v ozadju z vami, da lahko ta mašinerija, da lahko pač toliko delate, kot delate. Kdo, koliko recimo šteje zdaj to? To je 20 ljudi, koliko je stalnih sodelavcev? Mislim, da niso kakšni sodelavci, ampak ljudje, ki so sodelovali z nami projektno, je definitivno več kot 40, po mojem letu. Dobar, ne, ampak del naše ekipe. Mislim, naše ožje ekipe, ki hodi na koncert, recimo za tujino, nas je z nami ured 11. Recimo, da je ta en krog sodelavcev 20 ljudi. Se pravi, to je Joker out podporni sistem. In to je tudi ta ekipa, ki jo tudi mi smatramo kot del svoje družine, a ne, kar se tiče. In kaj so to? Producent? To so naš producent, seveda vse, kar se tiče PR, kar se tiče socialnih omrežij. Potem Niko, ki je oči našega benda, recimo, ki pač ne skrbi za nas in za vse, kar je potrebno okoli tega. Potem imamo... Stilistka? Imamo stilista. Stilist? Potem imamo recimo Marka, ki je itak skrbi za vse, za celotno video podobo benda že od gole naprej. Imamo nek management, ki nam pomaga, kar se vsega tiče, fotografe, zvočne tehnike, lučkarje. Je kar en. Velike ljudi. Vsega, kar se spomniš. Si pa ljudje verjetno zmotno predstavljajo, da vi zdaj že štejete milijone, ne? Za milijone evrov, ne? Mislim, da ste nekaj rekli... To si zelo zmotno predstavljam. Ja. Ampak je pa že zaslužek, končno po letih, ja, ne? Končno je zaslužek. In čeprav razumem, ste nekaj rekli, mislim, da vi, Bojan, da gre tako, pač za neko normalno plačo, lahko zaslužite vsi. Absolutno. Ja. Po vsem tem letu, po vsem tem uspehu in tej slavi, kako drugačna bo muzika Joker out prav zaradi tega, kar sem zdaj naštela, torej zaradi vseh teh uspehov. Vaše prevladujoče občinstvo zdaj ni več slovensko. Kaj se A bo vse to, kar ste doživeli, torej uspeh, slava in tako naprej, to, da je vaše občinstvo pretežno zdaj v bistvu tuje, ne več slovensko, ampak velika večina vaših poslušalcev je zdaj iz tujine. Kako bo to vplivalo naprej na razvoj vaše glasbe? Ja, zdaj smo se ravno vrnili iz studia, kjer smo posneli nov singel, ki izide februarja. In bi rekel, da je precej drugačen od tega, kar smo počeli do zdaj. Končno smo, tako bi rekel, kot band po kar dolgem času malo zadihali, pa se šli igrati v studio in smo priigrali en res čist hud komad, ne. Okay. Mislim, da smo že odkar smo se vrnili. To je pa to. To je pa to. Odkar smo se vrnili iz studia, že mi in Žare, producent, se skozi kličemo in Dobro, ne? Ali že kaj povemo? Kakšen je naslov? Prve tri ženske, ki so slišale pesem, so jokale. To je pa res. A balada je? Ni. Mislim, v osnovi balada. songwritersko je balada, ne? Ampak smo jo prilagodili, priredili, zaranžirali na tak način, da zelo ne izpade tako. Jaz bi rekel tako, da je mogoče najbolj zgodba do zdaj. Tako, se mi zdi, da je res skoraj 4-minutna zgodba. Kdo bo naredil pol video spot? AI. To pa AI. Ne vemo še. Ne vemo, Pišete pa to vi večkrat rečete, da so v bistvu vse pesmi o vas ali o nekom delci življenja, nekaj, kar ste poznali, da tukaj probate tudi ne fejkati, ne? Ta pesem je kar terapija zame bila, bom rekel. Evo, to lahko povem. Terapija.
Okay. Jaz sem bila na tem koncertu v Stožicah, ne? In tam sem videla, in tam sem videla od otrok do najstnikov, do moje generacije in do upokojencev. Veljate pa za band generacije tudi, ampak vas pač vsi poslušajo. Ne? A se vam kdaj zdi, da govorite v imenu generacije? Absolutno. Ja. Absolutno. Saj pravim, da smo del generacije ljubezni in upanja, novi val. Zdaj pa kdo se počuti del te generacije, to je pa na njih. In Carpe Diem, v čem uživate in kako in kaj nam vaša generacija ali pa vi konkretno govori naši generaciji, kako ne uživamo? A imate tle vi vsak posamezno kakšen recept? Ker mi živimo v svetu, kjer praktično smo nehali uživati. Ne? Vsak užitek se nam že zdi, da nekaj narobe delamo. Ne pustimo si biti veseli, ne pustimo si biti srečni. To je vsaj za našo generacijo zelo problem. Mogoče se moramo tudi naša generacija kdaj ozreti na vašo generacijo in se mi zdi, da ta komad, pa to, kar ste želeli povedati, da je nekaj v tej smeri. Kako vi uživate? Mislim, jaz bi rekel, da je predvsem Carpe Diem komad o temu, da, pač, da se vsi skozi iščemo neke telesne užitke in tako, ampak da se ne smemo ostati samo pri tem, da ne smemo uteho najdeti v nekih golih telesnih užitkih, ampak da moramo najdeti nekaj več, nekaj bolj pomenljivega v njih, oziroma tudi ne, kjerkoli že. Za nas je pač to glasba in ples in vse to, kar se pač o tem besedilu pove. Konkretno je bil to pač naš staž v enem studiu v Hamburgu, ko smo bili 2 tedna ali koliko. Pač mi v temu najdemo pomen in v temu najdemo svojo srečo. In upamo pač, da ljudje lahko tudi v temu, kar radi delajo, najdejo to. Jure? Jaz sem zdaj čist nekaj drugega tuhtal. Že nekako južno doma delamo. Krompirček lupo. Užitkih, Ne, jaz mislim, da... Telesnih v užitkih. telesnih užitkih. Predvsem preveč delamo, pa se premalokrat ustavimo, da bi šli na samo nekam, jaz grem v naravo, da se usedeš, se pogovoriš sam s sabo, da imaš mir. No. Pa da, ko se zbudiš zjutraj, najdeš nekaj pozitivnega v tem dnevu. Mislim, se strinjam s seboj, kar sta kolega rekla. Definitivno vzeti si čas zase, mogoče sam pogledati na lepe stvari življenja. A ste pogledali mimogrede že ta film, v katerem igra Bojan? Smo? Si? Še nisem. Ne? Jaz sem ga nisem pogledal, uspel. ful je dober. Ja? Sem bil ful navdušen. Ja. Ki si sedel za mano. Okay. Torej, to je film Kaj pa Ester. Bojan, za vas je bilo to, snemalo se je pred vašim uspehom, ne? In je v bistvu žanje uspehe, verjetno film tudi na podlagi tega uspeha. Joker Out, ne? Ker vi v njem igrate. Boste še kdaj ponovili to izkušnjo? Jaz upam, da ja. Ja? Absolutno. Meni je igra zelo, zelo intrigantna zadeva in zelo ljuba. Oblika. Ste pa rekli, da je precej drugače, ne? Da tam v bistvu si marioneta v rokah Ja, režiserja. popolnoma drugače. Ne. Pač, predvsem na odru sem jaz, ne, pred kamero sem pa pač lik. In tudi ta lik je v rokah režiserja, ne mene. Ne. Tako da kar zanimiva izkušnja. Ne. Pač zaupati nekomu drugmu, da ko on reče, imamo take, da je to to. Ne. Ne morem jaz reči, jaz bi to malo drugače. Pač, če je on zadovoljen, je zadovoljen. Koliko se pa zavedate tega svojega vpliva na mlade? Nekaj smo prej že o tem rekli. A ste kdaj se med sabo pogovarjali o tem, kakšna je ta odgovornost? Sej, po tej odločitvi, ki ste jo sprejeli, recimo glede PR-ovca, je jasno, da razmišljate o tem, ampak a se kdaj pogovarjate tudi o tem, kakšen vpliv imate na mlade in kakšna je odgovornost, ki s tem pride? Je to del vašega razmisleka kdaj? Mislim, da smo konstantno soočeni s tem dejstvom, da imamo velik vpliv. Čisto en tak banalen primer iz bolj fizičnega sveta je to, da si naši fani utetovirajo stvari, ki jih mi rišemo. To je meni tak direkten dokaz tega, da res lahko naredimo marsikaj, pa bo to nekdo vzel kot nekaj svetega in bo to hotel nase dati zavedno. In pol si lahko le mislim to, kaj
kako besede, ki pridejo iz naših ust, vplivajo na njihove misli. To je pa sploh izven mojega pojmovanja, zares. Se to je to, kar sem prej rekla, ne? Da je pomembno, da tudi vi rečete kakšne stvari. Kakšni so vaši razmisleki o družbi pa o tem času, v katerem živimo? Bi kaj upozorili, razmišljate kdaj o družbi, ki ste sociolog oziroma ste sociologijo študirali? Kako gledate na ta čas pa na družbo, v katerem živimo? A je kaj takega, da se pogovarjate in da se vam zdi nekaj, kar je vredno upozoriti tudi z vidika te odgovornosti, o kateri smo zdaj govorili? Mlade ali pa tudi druge države? Jaz bi rekel, da je vprašanje časa, v katerem živimo, verjetno najbolj kompleksno do zdaj. Absolutno najbolj kompleksen čas v zgodovini, ker pač smo v informacijski dobi, kjer iz dneva v dan neskončne količine informacij tečejo iz vsakega kotička sveta, praktično na vsak kotiček sveta. Ob vseh teh informacijah se nam iz dneva v dan ponavlja vsa zgodovina, o kateri se učimo od praktično začetka človeka. Vse grozote, za katere smo si v šoli mislili, kako se je lahko sploh človeštvo dovolilo, da se kaj takega zgodi, kako ni noben ukrepov. In takrat si absolutno misliš, da to se pa nikoli več ne more zgoditi. Ne? Jaz se spomnim, da v šoli, ko si se učil o svetovni vojni, o drugi svetovni vojni, o kjerikoli vojni si mislil, še dobro, da je to mim in da se to nikoli več ne bo zgodilo. Saj hvala Bogu, zdaj imamo vse unije in zveze in varuhe ne vem kakšnih pravic. In potem vidiš, da je to vse praktično so samo neke misli in floskule in da praktično nič nima veze. Tako da v resnici živimo v enem zelo žalostnem času, ko je dejansko dokaz, da ne šteje prav nič drugega kot kapital pa neke vrednote peščice, za katere mi nimamo prav nobene besede in karkoli rečemo in karkoli naredimo, je to čisto vseeno, ker se vedno vse konča takrat, ko se nekdo odloči, da se bo končal. Tako da po eni strani pač plešemo, pojemo se, imamo radi, potujemo, po drugi strani čez mejo se ljudje pobijajo. Jaz res lahko rečem samo to, da več kot to, da mi delimo od sebe pozitivno energijo in da delimo sporočilo ljubezni in te analogije in bližine, da več kot to ne moramo narediti. In v to trdno verjamem. Ker če bi lahko karkoli več naredili, bi se končali z Lennonovim Imagine, pa se ni. Ne? Tako da... Podobno razmišljate drugi? Jaz bi sam dodal, da mogoče mi delimo svojo glasbo malo svoje resnice, ki je pač vsaj meni, pa verjamem, da mnogo drugim res primanjkuje v današnjem svetu. Jaz nič več, kar preberem, ne verjamem čisto 100% in pač vem, da to, kar mi delamo, je 100% res in upamo, da ljudje to, pač oziroma do neke mere to ljudje tudi začutijo in sem vesel, da vsaj nekaj resničnega lahko v svet pošljem. Da se v bistvu v 21. stoletju ali pa v tej dobi, ko ti je opisal Bojana, ne, ko je toliko impulzov in toliko informacij in tudi dezinformacij, da je v bistvu iskrenost tisto, kar šteje in to je tisto, kar se tudi začuti. Ne? Definitivno, ja. Je kaj, kar bi, Jure, vi opozorili? Mislim, da ste vse lepo povedala, ampak kaj lahko dodaš? Iskrenost, to pa res pogrešam. Ja. Po takem zaključku. Ne? Ja, po takem zaključku. Evropa vas je spoznala prek Eurovizije. Zdaj v tujini, tako kot smo prej rekli, pojejo vaše pesmi v slovenščini. Povedali ste, da je bila ta Eurovizija katapult, da brez tega vas ne bi bilo na tak način. Ampak mnogi slovenski glasbeniki so bili na Euroviziji, pa tega potem ni bilo. Tako da, si znate že razložiti, kaj pa pri vas ta faktor X, ki je omogočil to? To, da smo bili dobro pripravljeni, to, da mi je s roko v ogenj. Pripravljeni kako glasbeno? Ne, to, da smo 3/4 leta prej vedeli točno, kaj bomo delali. Pa da smo šli na... Vse skupaj se je začelo s temi pre-partiji, ki smo imeli mesec pa pol pred Eurovizijo, ko smo potovali po Evropi in smo igrali.
mi smo do te točke naredili vse, kar je bilo potrebno za Eurovizijo. In smo šli Za nastop. Za nastop in za vse te pripartije. No, ja. V glavnem, res smo vedeli, kaj delamo in vedeli smo, kaj hočemo po Euroviziji, kaj moramo narediti, ko je konc tega. In se mi zdi, da ta paket je... Pa še ena zelo pomembna stvar, ki je plus to, kar je Maček povedal. Ne? Mi smo imeli dejansko pripravljen koncert. To je, se mi zdi, da najbolj pomembna stvar. Mi nismo bili izvajalci, ki je prišel na Eurovizijo s planom, da se po Euroviziji začne razvijati in ko dobi neko poslušalstvo. Mi smo v Sloveniji bili zelo utečen glasbeni izvajalci. Imeli smo zgodbo, obstajamo. To je, ne, obstajamo. Ampak Bojan, se opravičujem, tudi drugi so bili slovenski glasbeniki. Redki so bili tako oprijemljivi. Pa tudi v tujini tega ni, mislim, jaz šele zdaj, ko sem videl vse te, ki smo z njimi letos nastopali tam, kdo se je pa prijel, oziroma kdo pa je nek akt, ki je prej že imel neki. Ne, ampak tudi Slovenija, ne. Redki glasbeniki, ki so šli na Eurovizijo, so bili na 60 ali pa 70 koncertnih prizoriščih v Sloveniji na leto. Ne. Se vam zdi, da je zaradi tega ta odskok bil možen? Mislim, ljudje so lahko šli poslušati muziko. Se pravi, če je nekomu bil všeč Joker Out na Eurovizijskem odru, je lahko napisal v Google Joker Out in dobil ven 2 albuma, video posnetke iz koncertov, video posnetke iz Cvetličarne, iz Križank, dokumentarce, ki smo jih snemali. Na koncu link, tukaj imaš karto, blizu tebe smo, pridi na koncert. Tudi takoj po Euroviziji smo začeli nastopati. Koncertirati, ne. Tako da... No, tudi večkrat jasno dal vedeti, da hočemo koncentrirati. Ja, to je tudi nekaj. Ne. To je bil naš glaven. Vedno, ko se nas vpraša na Euroviziji, kaj hočemo iz tega potekati, špili v tujini. To je bil naš cilj in dobili smo ga. In pač mnogi izvajalci po Euroviziji so, ker to je res stresno obdobje, več mesecev, sploh če si pevec, je to abnormalno stresno. In je pač upravičeno si dosti nekaj izvajalcev vzeli pauzo po Euroviziji, ker da so malo prišli k sebi, mi smo iz osebnega vidika morda neumno, ampak definitivno iz promocijskega vidika in kariernega pametno šli takoj turati in takoj zagrabili priložnost, ki smo jo imeli. Koliko je pa tle tudi ta Bojanova, kako naj temu rečem, iskriva osebnost? Jo, veliko, največ. Ja, kar smo bili izglasovani za Kings of Riz, kar pomeni... Karizma je to zdaj. Ja, vem, kralji karizme. Tako da mislim, definitivno je Bojanova karizma bila velik del tega, ampak po mojem, da to, da smo bili vseh 5 prave energije in prave karizme tam še bolj dodali temu. In da se tudi čuti ta povezanost, o kateri ste danes govorili med vami, ne? Da se je čutilo tudi v vseh nastopih in izjavah po nastopih. Ne? Jaz bi rekel, da ko smo šli na Eurosong, ne, smo si veliko več upali, kot si recimo upamo tukaj. Bi rekel, da smo tam za njih izpadali kot 5 vaških pobalinčkov. Ali je bila to strategija? Ne vem, če je bila to strategija. Mi smo pač se tam imeli fajn. In to se je poznalo na našem nastopu. Ljudje tam so vedeli, Joker Out, fajn bo. Mi smo bili kar 5 modelov na veselici, bom rekel. Mislim, da je tudi en dokaz. Pred časom smo bili zdaj z enim kolegom iz Eurovizije, ki je rekel, no, ta Eurovizija pa je bila nekaj posebenega. To je človek, ki je bil, mislim, da na 10 Eurovizijah. Tako da... Ja, za konec še o tem, kaj si vi želite? Kaj si še želite početi? Kaj si želite sicer? Konc leta je... Wembley 2030. Bravo, Maček. Hvala lepa, ne Božiček prinese kaj pa. Jaz bi rekel, da ogromno nove muzike. Jaz si želim, da bo 2024 predvsem kreativno, plodno. In poln hitov. Sam hiti. In vse ostalo bo pa že prišlo. Če se bomo mi imeli še naprej fajn, pa če bomo delali muziko, ki je nam fajn, mene nič ne skrbi. Nace? Kaj naj dodam? Mislim, muziko gremo delati, gremo živeti v Anglijo za 2 meseca, izkusiti svet. Ja. Ne vem, imam kakšne Pokémon karte. No. Ne bi, imel bi zelo rad kužka, ampak za to nažalost nimam časa. Jaz sem se že prijavila z Nacetom lansko leto zelo in pozivila.
Kam ste se verjeli? Pred Eurovizijo sva že klicala, kako bi... Zelo impulzivno smo se vpisali v skupino jazbečarjev Slovenije, Ja. ker smo se odločili, da bomo mi oba imela po jazbečarja. Braca. Pač to, ampak pa sva se tudi zelo hitro soočila z realnostjo, da ne bo sploh nič doma, ne. Tako da to ne gre. Ampak, Ja. če se enkrat ustalimo in se vse skupaj pomiri, bo mi dva Prijete imela. dva jazbečarja. Tako. Ja. Še eno pomembno sporočilo za ljudi in mlade, da se v bistvu je treba odgovorno obnašati do živali in da to niso igrače in da se Ja. jih ne bavi takrat, ko imaš čas za Res je. Pa Pa ne ne pokati pokati, govoril, pa ste kar hotela kupiti. A sva kupla, le, vedela sva. pa ne vedela pokati sva, petard. Ja. Pa ne To pa pokati res, to petar. pa res. Krista, ključna misel vaša. Moja želja, če se lahko še na to navežem, je, letos smo stopili na prag Evrope, upam, da naslednjo leto lahko vsaj čez lužo skočimo. Če ne drugega, je to meni osebno zadovoljstvo, zato ker res rad potujem in bi tudi malo še izven evropskega koncertnega življenja doživel, ker me to res me zanima, kako se razlikuje z evropskim. Drugače pa seveda dobra glasba, to, da ostanemo takšni, kot smo, kar itak verjamem, da bomo. Pa da bo Jan naslednje leto z nami, ne? Ja. Ja. Pridete naslednje leto spet? Ja, z Janom. Tako. Lep pozdrav Janu, tudi mi ga Jan. lepo pozdravljamo, živijo. Se. In lep pozdrav tudi vsem gledalkam in gledalcem, poslušalcem in poslušalkam. Spremljajte NN še naprej, vam vsem štirim in Janu. Hvala lepa, da ste prišli, da ste si vzeli čas in za vse, kar ste povedali. Najlepša hvala vam. Hvala. Bo? Jej!